bistvu na dveh nivojih. Najprej pač konkretni je zakon o visokem šolstvu, ki ga je napisalo ministrstvo, ki ga je dal že v javno razpravo začetek tega šolskega leta, ki je bilo zdaj za zaprtimi vrati in dejansko že od samega začetka v študenti nasprotujemo. Na skupščinah pokrija smo se izrazili proti, zaposleni so se v okviru sindikatov izrazili proti zakonu, ki je škodljiv, ker dejansko uvaja šolnine na rednem študiju, dejansko pač za zaposlene povečuje obremenitve, uvaja komercializacijo fakultet, neposredno profitno logiko preko uvajanja spin-off podjetij. Glavna stvar so pa seveda šolnine. In zdaj je zakon prišel v bistvu v ponedeljek ven v zaključni obliki. Ne. Ministrstvo je preprosto ignoriralo vse naše argumente, vse naše pozitivne predloge, tako da nam ni ostalo nič drugega kot protest. V tem zadnjem zaključni verziji so bili vsi členi, na katere smo opozarjali, da so celoti napačno zastavljeni, šolnine so še vedno noter. Celo drznali so si vzeti še enega absolventa in še eno možnost ponavljanja. Se pravi, zdaj ponovno možnost samo enkrat podaljšati študij v obeh stopnjah. To je zdaj ta, recimo temu, konkreten vidik. Ne. Je pa tle še velik splošni vidik. Ne. Študente se skušamo pač postaviti kot neka politična sila, ki dejansko ne bo samo mirno sprejela to, kar nam naši etablirani predstavniki da, ampak gremo dejansko, da preberemo zakon, da preberemo oziroma sledimo o tem dogajanju in procesom, ki smo jim priča okrog nas in da se njih udeležimo, da se ne samo do njih opredelimo, tudi zavzamo stališče, ki smo sposobni zastopati napram politiki, napram političnim strankam. In tudi tukaj smo se je naredila neka koalicija, ker je ta zvist boj za le nekaj širšega, kot samo ta zakon. Ne, ta zakon predstavlja poseg, komercializacijo. Visoke šolstva hkrati je tudi poseg v že priborjene pravice. Ne. To, da se bodo plačali šolnine, to gre neposreden poseg v pravice, ne samo študentom, tudi že staršev, konc koncev delavcev, upokojencev. To bo prizadelo vse družbene segmente, ki ustvarjamo in zato se v ta boj povezujejo res širši segmenti in s tem tudi študenti hočemo pokazati, da bomo solidarni v vseh bojih, ki še prihajajo, ki vemo, da pač sistemsko, zaradi primankljaja, mislim, zdaj je že napovedana poslovna privatizacija, vemo, da je škodljiva. Tukaj hočemo postaviti tudi neko fronto za boj za naprej, da se tega premoženja, od katerega je odvisno na tisoče delovnih mest, dejansko stabilnih pravice, delavske pravice. To, kar se dogaja recimo na Hrvaškem in Srbiji, zdaj, da se sprejema 12-urni zakon o delu, ki uvaja 12-urni delovnik. Popolnoma fleksibilno ureditev trga delovne sile, kjer ni ne porodniški, kjer ni ne plačanega dopusta, malce, ničesar. To je pač prihodnost mladih, recimo v Grčiji, Španiji. To je tudi prihodnost, ki nas tu čaka, zato vemo, da se moramo pač združiti in biti solidarni, ko se bo posegali v vsak aspekt socialne države, ne sam na študentski ravni. Tako da to skušamo tudi nasloviti, se pravi, širšo problematiko. Je, vas no, vizi si zvojšnji postarani bar kriker, da smo tako pravno. Ja, tako je tako še še manje. Da bojo vzeli še tisto malo vole in vesela do svobodnega študija, publika pa razvoja. Mislim, da smo tako dobrožene države, da ćemo pa še tukaj naredili, pa smo pa sami sebe dejansko naredili za sužnje, pa se lahko tudi ne bude. Mislim, da je to glavni razlog. Način, kako, kaj delajo z nami in kako to delajo, kako nas delajo za periferijo, državljanje drugega, tretjega reda, je več kot učitelj, ampak najko je to, da smo mi volili. To pa je zagata. Zdaj ne vemo, je to nek evropski plan, ali je to plan Amerike, ali kaj, ampak naš ne bi smo biti. Ale. Sem za to, da svojo navdočnostjo pokažem to, kar smo že predavatelji na filozofski fakulteti pokazali, ko je prišla oseba z ministrstva, sekretar in predstavil zgodnjo
verzijo nastajajočega zakona. Namreč takrat in zdaj izražam svojo skepso in neodobravanje nad besedilom zakona, ki v resnici dopušča in verjetno časoma tudi spodbuja trženje izvajanja visokošolskih programov na fakultetah Univerze v Ljubljani. Zdi se mi, da bi ministrstvo lahko zadržalo postopke v zvezi z uveljavljenjem tega zakona in vzpostavilo še en krog preverjanja tega besedila, morda ugradilo še kakšno varovalko v besedilo in zavarovalo bodoče generacije pred temi kotalečimi se kamenji trženja, ki vstopajo s tem zakonom na univerzo. Strinjam se s tem, da je besedilo tega predlaganega zakona v resnici odpravilo to nepravičnost, ki je povezana z trženjem programov prek izrednega študija, vendar ta dobra plat še ni dovolj dobra, da bi odtehtala tudi to slabo plat, na katero sem upozoril. Zagrad znaka podpore študentom, čeprav žal vidim, da se jih je malo odrežilo tega protestnega shoda. Če je samo na Ljubljanski univerzi kot 50 tisoč študentov, če bi vsak deseti prišel, bi bilo tu vsaj 5 tisoč. Tako da je včasih malo žalostno gledati, da mi stari na nek način participiramo, ne vem, na dogodkih, ki pravzaprav zadevajo mlade, v tem primeru samo študente. Tisto, kar se mi zdi problematično, je, da sama razprava o zakonu morda ni potekala dovolj v širokem krogu. Koliko se spomnim, na Svobodni univerzi sta bili dve razpravi. Nekateri za drugo razpravo ni bilo mogoče dobiti niti zadnje verzije osnutka zakona in tako naprej. Skratka, se mi zdi, da takšen zakon bi zahteval neko širšo razpravo, ne samo o tistih nekih tehničnih problemih, ki jih zakon sicer rešuje, ampak o širšem konceptu, predvsem univerze oziroma visokega šolstva. Okay. Zakon o visokem šolstvu nasprotujem, ker komercializira, privatizira javno dobro in poleg tega še uvaja več oblik plačljivega študija, ki se jih bo lahko izvajalo na javni univerzi in s tem krati dostopnost vsem do študija in se diskriminira ljudi na podlagi denarja. In to ni pravi kriterij za določanje, kdo lahko študira in kdo ne. Jaz študiram kulturologijo, oziroma sem že povzer nekaj časa. Dve leti. Prosim? Ja, se bom mogoče potrudil.